kaj nove da mogoče glede stare tribune, nove, to je vedno starejše vprašanje. Ja, zdaj, zaenkrat še čisto urejeno še nič, še ni, ne, nič še ni novega. Obljubljeno je, da se bo ta tribuna pregledala, da bo, bom rekel, sanirana. Problem je seveda v tem, da tu klub lahko samo pritiska na lastnika, to je mestna občina Maribor, ki pa trenutno je finančno slabšem položaju kot NK Maribor, dosti slabšem položaju kot NK Maribor. Ne moramo si pa mi privoščiti, kar bi si recimo finančno lahko, da bi mi sanirali tribuno, kajti to vlaganje v tujo lastnino je že klub enkrat skoraj pokopalo, ko so se delali ti reflektori, takrat je klub vlagal v tujo in zdaj tega smo tudi imeli, bom rekel, kar mislim, da okoli milijon evrov plačati davko takrat, tak da obljubljeno je, da se bo to nadilo, ne. Je pa jaz se pa malo bojim, ne, da z ozirom, kar pač za Maribor ne igra v Evropi, da bo ta projekt tudi ze strani lastnika malo zastav. Bojim se, upam pa, da ne bo, ne bomo pa seveda pritiskali ves čas na to. Ne gre za NK Maribor, gre za ne nazadnje za stadion, ki je last mesta Maribora, katerega, bom rekel, hodijo tudi Mariborčani, vsaj večina, in takšnem stanju, kot je, ni več najbolj varno. Da ne bi rekel, da je neprimern za obisk neke tekme. Jaz bi mogoče se samo dodal, predsednik, da se vprečujem. Osebno mislim, da bi župan moral to sfinancirati. Pustimo, da zdaj v sedmih letih enkrat ti pač ne rata pride v Evropo, jasno. Ampak to, če se bomo spomnili, koliko je, ne govorim zdaj zgodovino, čist tak, ampak koliko je Maribor za to mesto naredilo, bo biti nekaj Maribor, vsi skupaj za prepoznavnost zelo pa dobro in tudi, jaz mislim, da če, tudi če ni denarja, bi se denar za tako zadevo moral imeti. To je, dejansko vidimo, da se nam, se vračujem, že zatika pri samih organizacijah domačih tekem. Recimo za Olimpijo, pri teh vhodih in take zadeve, kar je vse, odraz infrastrukture in jaz sem pripričal, da tako je volja, se tudi da narediti in po mojem bi to moral biti.